I want to bring in one revolution against civilization, so that the whole world may be happy. He said that he would like to go to America. I said, you are crazy. Old man, you are going to die. Swami Šila Prabhupad je svojim delom in svojim sporočilom spremenil življenje mnogih po vsem svetu. In vem, da nas je tudi kar nekaj takšnih danes tukaj v dvorani. Ostalo o njem in o njegovem življenju pa naj pripoveduje film oziroma zgodba sama. Suddenly this new force from the east was coming in. People began to look towards India. Our mission is to see everyone become happy. There was a sense in us that the ancients knew something. If I see this person, this soul, struggling just like I'm struggling in my body, then all of a sudden we're family, and I have a reason to love you. That's deep. It gave some sort of backbone to my life. Kava mi je bilo najbolj všeč. Življenjepis. Njegovo življenje. Kako se vama je zdel film? Navdihujoč. Kava vam je bilo najbolj všeč? Kot je verjel kljub temu, da je na začetku imel same težave in je iz tega naredil pač nekaj največjega. Ok, Hare Krishna, živo, lahko vprašam, kak ti je bil film? Krasen, čist, spravo pa, se je čudila njegova moč. Kaj ti je bilo najbolj všeč? Energija od njega. Od njega, od prava. Še tebe, kak ti je bil film? Super. Super. Kaj ti je bilo najbolj všeč? Najbolj všeč. Ja, glej, vse je bilo všeč. Ekstaza. Kak si ti je zdel film? V redu. V redu, ti je bilo kaj posebej všeč? Ja. Kaj pa? Takoj prav pa zmaga. O, zmaga. Kak si ti je zdel film? V redu je bil, bil je zanimiv. Ti je bilo, kak ti je bil film na sploh? Dobar, zanimiv. Zanimiv. Ti je bilo kaj posebej všeč v filmu? Ja, da je uspel brez denarja in brez prijateljev, da mu uspel pač sveto ime razvesti. Kak ti je bil film na sploh? Smetno mi je, meni je zbudil tako določene emocije, tako da sem bila sploh, kaj prav pa, da je pomenil za naš svet. Kulturo, mislim, brez polenih realizacij. Hare Krishna. Hare Krishna, no da ti povej, kak ti je bil film na sploh? Že dolgo nisem bil v kinu, tako da moram oceniti. Ti je bilo kaj v filmu posebej všeč? Presenete me, da je dokumentacija, sem mislil, da bo igran. Kak ti je bil film naprej? Super, čudovit. Zelo lep film. Evo, da še vas vprašam, kak vam je bil film? Zelo zelo. Super. Ekstaza. Lep. Wow, ful dober. Ta film je vse. Super, fenomenal. Kaj vam je bilo posebno všeč v filmu? Všeč mi je bil cel dogodek. Lepo je bilo videti 500 ljudi na kupu, so česar je večina bakt, tle sredi Ljubljane. To je bilo malo osvežujoče. Film je bilo pa zanimivo, kako pač izkoristi sredstva sodobne pop kulture, tehnična in idejna. Film? Film je bil zelo lep, čudovit, zelo ganljiv. Zelo se me dotaknil. In nekako se zamisliš in vidiš, kakšne velike milosti smo v bistvu deležni.